Vsekakor je pa seveda pomemben, se pravi, povračilo investicij. Se pravi, vi rečete, jaz hočem imeti milijon, za ta milijon bo v naslednjih 3, 4, 5 letih se zaslužil toliko in toliko. To je pač tista štimer, pri vi prepričujete potencijalne poslovne partnere oziroma investitor. Zdaj, kaj je tisto, kar se ne sme pozabiti? Ne? Prvo kot prvo, se je vedno pravilo, da kao oblika ne sme prekašati vsebine, to drži. Ne? Ampak po drugi strani, glede na vse računalnike in vse programe, ki obstoja, mora biti povzeti tudi oblikovno gledano lepo. Da se držite tiste dolžine, ki sem jo omenil, se pravi tam do maksimalno dveh strani. Pa ne po možnosti dveh strani z takim malim fontom pa z vezan tekst. Ne. To je zelo, zelo naporno za čitati. Ne. Da je slog pisanja primer, da tudi ni tipkarskih napak. Zaradi tega, ker moram reči, da se zgodi, da je stvar, ideja pa poslovna črt zelo dobra, ampak ravno zaradi teh dveh se pravi, da je stvar napisana malo konfuzno, pa da oblikovno ni lepo, lep izdelek ne, in ni logična, zgubi tiste, kako bi rekel, pozitivne točke, ampak ne, ker ne točkujemo, ne, ampak podzavestno človek, če vidi nekaj lepega, mu je bolj všečno, kot če vidi nekaj, kar je neurejen. Tisti, se pravi, tretji oziroma četrti stavek mi je zelo pomembno povzetek, ni opisovanje, temveč prodaja. Jaz ne rečem, da morate vi pripraviti kot ne vem, kot top shop varianto, ja, dobesedno, ne, mora biti tista vsebina, pa hkrati pa mora biti tisto navdušujoče. Se pravi, da navdušite potencialno in pa upoštevati morate, da se ravno s tem bralec naredi tisti prvi vtis, ali bo pozitivno, ali bo negativno, ali bo bolj, kako bi rekel, da se vam zdi vaš izdelek in vaš to, kar ste pravili, bolj privlačno ali manj privlačno in pa seveda morate mu dati opcijo, ki vas lahko tudi naknadno kontaktira. Če se spomnite tistega filmčka za Avatar, je na koncu, ko so že vse povedali v Cameronu, da je ta film naredil po oni film, pa tretji film, ne, na koncu bilo www.tuf, pa si imel naslov, kje si lahko dobil več informacij. In tako je seveda tudi v tem primeru. Primer vizualno, tu imam dal, ne? Je jasna slika, ali je... To pa ne vem, ali je za fotografije to, ali? Dobre, ok. Mi smo že imeli primere, večinoma jih da bomo rekel klasičen povzetek, kar pomeni pač, da je tekst tako, se pravi, da tekoče drug za drugo stranjo, da so pač neke oblikovne, so kakšni buleti in tako dalje, ne, pa to je to. Imamo ene, ki se malo bolj potrudijo, recimo kot so tele, imamo ene, ki pa so kontra ekstrem, ko sem imel napisano, ker je bilo čem pač čem zdelo fancy, ne, sem imel nekaj malo tako napisano, oziroma tekst je šel nekaj tako čudno, tako malo na pol okoli, tak pol krogici so bili, no tako, ne. Mislim, za kako, tako resno stvar, ne, je vseeno treba upoštevati neke normative. Ne? In tudi, ko sem probal tisto čitati, moram reči, da me je vrat začel po nekem času boleti, ne? Ker ni primerno za čitati. Glavnem, smo zelo različni od tega, da so že napol umetnostni. Ne? Tako da, to je sicer tudi ena stran, ena stvar, ki s katero lahko mogoče zbudite zanimanje, ampak seveda potem mora vsebina tudi primerno slediti tisto, kar sem prej opisal, kar mora biti vključeno. Ne. Recimo tu imam par primerov, ki so bili recimo relativno lepo strukturirani, se pravi, vidite poslanstvo, okolje, tehnologija in trg in tako naprej. Ne. Tu so kolegi, ki so bili naši inkubiranci, potem so se odselili v Ljubljano. Različne primere imamo. Ne. Do tega, da se nam je že tudi zgodilo, ko so nam poslali, to je formular Slovenskega podjetniškega sklada za pridobitev subvencij P2 pa P1 pa tako dalje. In oni imajo model, ki sicer ni najmodernejši v smislu oblike, ampak je kar relativno praktičen, ker imaš, tako kot imamo recimo mi, imaš naziv, potem pa imaš tu opis, kaj naj bi vključevalo. S tem, da se nam je dogajalo, da so kolegi pustili ta spremni tekst na desni strani, ko so printali zraven not. Ne.
to ni mišljeno, to je mišljeno kot pomoč, ne pa zato, da ga potem nekdo seveda pusti. In take pomanjkljivosti, recimo danes sem čital dopoldne, ko ste imeli Mateja en poslovni načrt, kjer so gospodje poslali, zopet dobra ideja, ampak so, ko so popravljali tekst, so v tekstu puščali tisto, veste, ko imate za sledi sprememba, ko imaš potem prečrtan tekst, ne? Prvo si imel nastavek, pa je ga bilo prečrteno, pa naslednji stavek. Ne? Ok, do nas, vredo, spoh, ker se zdaj začenjamo sodelovanje, ni problema, ne? Da se bomo to tudi naučili. Ne? Kaj takega narediti, poslovni partner, potencijalni poslovni partner, banka, to se enostavno ne more, ne sme zgoditi. Ne? Pa možda se še pol kaka pametna pripomba, no? Pa ni bila zbrisana. Tisto je še hujše. Ne? Zdaj, tu imam par primerov vsebine. Poznate odpiralni čas? Poznate odpiralni časi? Jaz moram reči, da ideja na začetku kot tak, ne, ko smo se prvi srečali, se mi ni zdela, kaj Bog ve, čisto odkrito povedal. Ne? Ampak glede na program, ki ga se pravi kodo, ki je odzadej razvil ta fant oziroma skupina, ne, kjer dejansko ažurno črpajo podatke, vsaj so jih, koliko sem jaz takrat spremljal, ne, je pa neka novost. Je bilo relativno praktično, si lahko pogledal, kje je daj kaj odprto in to se pravi preko interneta tako je. Ne. To je tudi en izmed naših primerov, se pravi Flower, te so dejansko zdaj kar v Združenih državah Amerike, kar se tudi Google predstavil kot eno izmed treh najboljših orodij v preteklem letu za poslovne uporabnike. Gre pa za neke vrste Facebook za firme. No. Pač različni primeri, različno oblikovani, tu vidite pač, da imajo na levi strani predstavljeno ekipo, pa tiste osnovne podatke, tu pa potem, katere se pravi, kateri problem je, kaj so rešitve, katere tehnologije se uporabljajo, kaj je tržanska priložnost, ne, kaj je tržanska vrednost, ne, in zadnja je, če še vidim čitati, ne, zakaj investirati. Glavne, če boste kdaj v takem primeru, če rabite pomoč, glede na to, da delamo 10 let v tem, prijete do nas, vam lahko pogledamo ta povzetek, na to vezamo seveda tudi potem PowerPoint prezentacija in pač podamo predloge, če jih seveda želite upoštevati, kaj izboljšati oziroma kaj tisto, kar menimo, da bi se dalo še dopolniti. Kaj so najbolj pogoste napake? Da oblika ni primerna, da so enostavni povzetki predolgi, da je slog pisanja nerazumljiv in nedosleden, da pride do tipkarskih napak, ne, in splošne nepotrebne fraze. Ne. Zdaj, kaj je to mišljeno? Ne? To je mišljeno, naš izdelek je revolucionar na trgu in zaradi tega bo seveda vsi potencialni kupci odprli v širokimi rokami oziroma na široko, ga bojo sprejeli, definitivno bojo neizmerno zadovoljni, se pravi, pisanje, ki ga niti ne bi po moj logiki uporabil pri tržanskih materialih, ker je preveč. Povzetek in tudi celi poslovni načrt je, pravo, nekaj vrto zune? Zato, dajte se vzdržati takih epohalnih, kako bom rekel, stavkov, ne, ki pač sem v taki dokument ne sodi. To je bil zdaj tisti prvi del. Se pravi, prvi del smo govorili o povzetku. Drugi del je pa zdaj priprava PowerPoint prezentacije. To je pa zdaj tisti, ki ste zdaj malo kasneje prišli, kar sem pre vašim kolegom že prej povedal. Mi bomo zdaj šli skozi to PowerPoint prezentacijo, kaj naj bi vsebovalo. Potem boste pa imeli določen čas, da pripravite, lahko po dva, lahko en, kako se pač odločite, za vašo poslovno idejo eno tako kratko predstavitev in nas boste ostale probali pripričati, zakaj bi mi z vami sodelovali oziroma zakaj bi mi v vas investirali. Predstavitev pa ne bo daljša od, malo pogledali, koliko skupin bomo imeli, ampak 5 minut zgodno meje.
Tako da, dajte malo razmišljaš, katero idejo. Zdaj, eni lahko vzamete tisti most, zaradi mene, ne? Drugi lahko vzamete kaj druga. Tako da, čisto po želji. Prvič, kaj pa pri PowerPoint prezentaciji? Spet se malo vračamo, ne? Vedno moramo vedeti, komu je predstavljamo. Kaj predstavljamo, tudi kje predstavljamo in kako predstavljamo. Kaj je tu mišljeno? Ne? Zdaj, komu predstavljamo, je tu logika, da se pravi, je zelo različno, ali boste vi predstavljali neki splošni javnosti, ker samo hočete promovirati vašo potencijalno storitev oziroma vašo obstoječo storitev ali pa izdelek, ne? Ali boste vi to predstavljali investitorjem oziroma recimo bankam. To je že prva razlika, ki jo morate upoštevati. Ne? Kaj predstavljamo, je spet malo odvisno od tega, s čim se boste ukvarjali, oziroma kakšen tip izdelka storitve je. Tretja stvar, kje predstavljamo? Sami vidite, da imamo zdaj drugi projektor. Ne? Vi se morate pozanimati, ali ima se ta možnost projeciranja, se pravi, kakšen je prostor. Ali imate ne na vse zadnje tudi podaljšek. Če tega nimate in če boste se hoteli uspešno predstaviti, potem boste seveda mogli te zadeve poskrbeti, da jih imate vi seboj. Da se vam ne bi zgodilo, vi vse stavite na vašo lepo PowerPoint prezentacijo, pridete pred njih, popolne rečejo, ja, gledajte, mi smo prišli samo poslušati. Boste že vi poskrbeli, da boste imeli pač vse zadeve, ki jih rabite, ki jih želite uporabiti, zato da boste nam učinkovito predstavili. Kar pomeni, se pravi, morate vedeti, kje predstavljate. Če vi to doma, v narekovajih doma, mislim, sem bolj v svojih poslovnih prostorih, ne, potem boste verjetno poskrbeli, da bo tisti poslovni prostori vse za tisto eno uro, ko boste imeli tisto prezentacijo, urejen. Ne da bo že obhodo, ko bo prišli investitorji, pač našli in vem, vse mogoče zadeve, ki mogoče v podjetju sploh ne spada. In pa, seveda tudi, kako predstavljate. Zdaj, komu predstavljamo? Sem že povedal, se pravi, lahko imamo lastniški investitorji, dolžniški investitorji, se pravi banke, tu so tudi lahko recimo zraven vezani potencijalni poslovni partnerji, se pravi kupci vaših izdelkov ali pa vaši dobavitelji in pa javnost. Ker na podlagi tega, isto kot pri poslovnem načrtu, ko identificirate ciljne skupine, na podlagi identificiranih ciljnih skupin, če vas smem prosim, samo pustite vrata odprta, zaradi tega, ker bojo kolegi zaradi preka prišli, pa morajo potrkati, ko jih nemo smisli še. Hvala. In se pravi, bo seveda zelo, zelo odvisno od tega, kakšen tip prezentacije boste naredili. Če boste predstavljali splošni javnosti, verjetno ne boste podrobno razlagali nekega finančnega aspekta, ker javnost toliko, razen če vas posebej ne vprašal, ne zanima. Pa na drugi strani zanima, kaj je vaše izdelje, kaj je vaša storitev, zakaj ste boljši, po kakšni ceni se bo prodajalo, kje se bo prodajalo in tako naprej. In to je seveda treba vedno tudi upoštevati. Kaj predstavljate? Zdaj imate, pa da ne boste mislili, da je to hec, ne? Elevator pitch je dejansko ena minuta, do dveh minut. Veste, kak je prišel do tega imena? Dobesedno, jaz sicer zdaj se podjetja ne spomnim, eno iz investicijskih podjetij je imelo v svojih zgradbi imelo lift. In si imel čas, ko si vstopil not in da določenega nastropja si mogel potencijalnega investitora toliko pripričati, da rekel, ok, zdaj te pa še dalje poslušam. Zdaj si pa predstavljate v eni minuti povedati in navdušiti koga. Ne. To je zna biti kar zanimivo. Ne. Kratek pitch, se pravi 3 do 5 minut, ta kratek pitch boste recimo vi imeli, potem čez kako urco, mogoče malo prej. Splošna predstavitev, ki naj bi trajala tam do 15 minut, potem imamo prvo predstavitev investitorjev, se pravi to je, ko že ste ga pripričali, da vas je pripravljen poslušati. Ne, se pravi, govorimo potem o recimo 30 minutah, pri čemer je potem še namenjen za določen čas njihovi predstavitvi in pa vprašanjem njih do vas. Ne. Potem imate poglobljena predstavitev, je 2 uri, in pa tematska predstavitev, ki pač mogoče ni toliko vezana na investitorje, ampak na kako drugo javnost. Kje predstavljamo, kot smo že povedali, pri investitorju, pri vas v javnosti? Sicer načeloma podjetja nimajo pa dva projektora, razen če ga res dosti uporabljajo, ne? Ampak v današnjem primeru, kaj bi se zgodilo, enostavno bi, ne vem, lahko se bi domov zapeljal, da imamo še en projektor, ne? Sicer, ampak to bi potem vi mogli čakati,
ker nam je nažalost ta projektor očitno žarnica počas se gre, treba biti res pripravljen. In če imate taki dogodek in ga pričakujete, si makar sposodite, najamete kakorkoli že, še dodaten računalnik, če jih nimate več, oziroma še dodaten projektor. Da se vam ja ne zgodi to, da ne bi imeli možnost predstavljati tega, kar se pripravljate. Se pravi, potem seveda še pri vas ali pa v javnosti. Zdaj pa pridemo v tisti del, kako pa naj bi seveda bilo. Ne zgubila časa z preveč na zdravje, z oblikovanjem PowerPoint prezentacije, ki je hudo interaktivna. Jaz ne govorim, da naj ne bo nič, naj ne bo pa non-stop, ker je zelo moteče. Če nekaj razlagate, jaz se koncentriram na vas, pa tisto, kar je odzade, pa mi potem ne njih naletijo od spredaj, od zadaj, od zgor, dol, neke zadeve in sicer fancy, ampak je zelo moteče zagledati. Meni je prav smešno, pa včasih, jaz se tega spomnim iz osnovne šole, veste, ko smo kao vadili, oziroma si mogel kaj pred razredom predstaviti, ne, pol nisi bil sam, smo bili dva ali pa trije, ko smo se postavili, ne, en povedal dva stavka, pa drugi dva stavka, pa tretji dva stavka, pa spet prvi dva stavka, pa drugi stavka, pa tretji dva stavka, ne. To ne. Ne tega delati, čeprav se še dodaja. Vse razredice ni nujno, da vse eden predstavi. Ampak ne bo potem neki logični sklopi. Se pravi, če eden predstavlja, kaj je ideja, pa na kak način se bo tržilo, pa kdo je ciljna skupina, se pravi ta tržinski del, ne, bo recimo drugi predstavil, pa potem tisti finančni del. Ampak zopet ne tak, ne. Ena, dva, ena, dva, ena, dva. Ne. Ker tak je res malo osnovno šolsko gleda potem, ne. Ampak to je. Glavne, pri prezentaciji ime podjetja, logotip, če ga imate, kdo predstavlja, se pravi, kakšna je vaša funkcija v podjetju in pa seveda tudi kontakti, ki vas lahko želijo. Mislim, ljudi. Problem in priložnost. Ne? Kot sem že povedal, vi morate dajati rešitve, ne jim ustvarjati problem. Vi seveda poveste, kaj razrešujete. Spravi, kateri problem, katero potrebo ljudi razrešujete za svojim izdelkom ali storitev, ampak seveda takoj poveste, na kak način boste to naredili. In podarek je na tem, na kak način boste to naredili. In pa dalje, s tem diapozitivom oziroma za tem slajdom, vi dejansko morate zbuditi tisto zanimanje. Aha, je to prava stvar, ni to prava stvar, bo delovalo ali to ne bo delovalo. Ne. Potem, ko ste identificirali, kako boste reševali, je recimo naslednji slajd, to, kar sem že malo prej povedal, ne, rešitev problema, katere so stranke in vizija. Še enkrat podarjam, ne napisati, prodali bomo vsem. Ker imate veliko verjetnost, da se bojo brli prišli iz sobe. Ker vsem se ne da prodajati. Glavne, in oni morajo jasno videti, in vi morate to utemeljiti, zakaj je neka ciljna skupina. In koliko je te ciljne skupine. Se pravi, da se vidi, da imate dovolj velik trg. In pa, kaj je vaša vizija? Kaj je pravzaprav to mišljeno, kje se vi vidite kot podjetje, kot izdelek, ki ga želite tržiti čez 5 let? Ker če tega oni ne vidijo, se pravi, ne vidijo te vizije, nekega načrta za naprej, bo seveda težko verjeli, da ste vi sposobni to stvar tudi speljati, oziroma da imate to veliko vizijo. Če boste vi predstavili, se boste predstavljali na način, da ja, pač rabimo nekaj denarja, ampak imamo to lepo v Sloveniji delali, pa bomo se potem razvijali ali pa ne razvijali dalje. Ne? Poslovni angeli, se pravi tisti, ki želijo investirati denar v vas, ne? Hoče videti neko dolgo perspektivo, seveda realno, ampak ne to, da se bodo ostavili po 3 korakih. Mogli bi pa teči maraton. In tu je pač tisto, kar morate jih v tem primeru prepričati. Ne? Naslednji korak je zelo pomembni. Da vi jasno pokažete, kakšen poslovni oziroma prodajni model boste imeli. Kar veliko krat se zgodi, bomo prodajali. Ok, super, boste prodali. Ne? Se pravi, kako klasično, ne? Kruh stane kilo toliko, pol kilo toliko, bomo prodajali. Pri takšnih idejah je ponovadi treba biti zelo inovativen, na kak način boste vi ustvarjali denar. Kako boste prišli do prihodka. Če gledamo recimo to, kar je zdaj zelo moderno, recimo mobilne aplikacije za telefon in tako dalje, ne? Kako boste tu ustvarjali? Tu je več različnih modelov. In vi morate identificirati tistega, ki je za vaš izdelek pisan na kožo. Najlepše
ampak je to seveda zelo težko doseči, to, da se bi zmeni z enim izmed večjih proizvajalcev aparatov, da je vaš, se pravi, ta mobilna aplikacija že avtomatsko, ko nekdo kupi, se pravi, kupi telefon, je že prednaložen. In da vi, pa se potem tu spet ta isti model razdeli na dva dela. Ali vam on reče, ok, mi odkupimo aplikacijo za 100 tisoč evrov, ali pa rečejo, ne, nič ne dobite naprej, mi bomo dali predinštalacijo in za toliko, koliko se bo prodalo in uporabljalo, dobite od vsake lakosa, ne vem, 5 centov. In seveda potem vi morate biti pripravljeni pa vedeti en korak prej, ko sem pokazal, kak veliki trg je, koliko pričakujete, da je prodali in pa se da hitro začunati. Ne? Ne vem, če ena Nokia proda, koliko, verjetno par 10 milijonov telefonov na leto, ne, ne vem, čisto. Ne? Potem se mogoče 1 cent ali pa 5 centov bolj splača, kot to, da vam nekdo v trenutku da 100 tisoč evrov. Ampak, se pravi, to morate vi njim predstaviti, na kak način ste si zamislili ustvarjati denar, na kak način ste si vi zamislili tudi tržiti, se pravi, kateri so tisti distribucijski kanali in pa seveda, kakšna bo vaša marža. Investitorji seveda želijo zaslužiti denar. Investitorji v povprečju pričakujejo 30% letni donos na njihov vložek. To je zelo visoko. In oni morajo jasno videti in da jim je logična zgodba, komu boste vi prodali in predvsem po katerih kanalih bo to prišlo do tiste končnega kupca. Zdaj, najlepše, oziroma najlažje se pogovarjati z poslovnimi angeli, če se pravi vi že prototip master, oziroma je še celo prototip, oziroma pač izdelek že na trgu in da vi ste že začeli ustvarjati neki prihodek, zato ker potem bo vaša pogajalska pozicija pri predstavitvi, kakor tudi potem, ko se bote konkretno pogovarjali za investicijo in za delež, koliko pa pač ta investitor dobil, ne, dosti boljša, kot če ste vi čist na začetku. In zato je ključno, recimo, ob poslovnem načrtu, vsaj enako pomembno je, da imate vi vsaj delojoč prototip, ki ne rabi biti izdelan do potankosti, kot se ga vi zamisli za obdobje, ne vem, kdo daj, ampak da deluje. To je en termin, je pač minimalno delujoč prototip oziroma izdelek. Ampak da tisti, ki investirajo, ki želijo z vami delati, vidijo, aha, je sposobno to skupno narediti, stvar že dejansko deluje in smo lahko zelo hitro na trgu. Investitori se daleč najbolj bojijo, če bi bil čas od takrat, ko se oni z vami zmenijo, pa vas začnejo sfinansirati oziroma vlagati denar, pa do trenutka, ko bo stvar prišla na trg predolg, ker to ponovadi stane zelo dosti denarja, in ker je zelo velika verjetnost, da bo kdo od konkurence oziroma pač nek drug se to v zmislil, pa prej prišel na trg. To je pa hitrost, seveda pa tudi učinkovitost vašega izdelka oziroma sigurnost vašega izdelka ključnega pomena. Tehnologija in intelektualne lastnine. Vedno bolj, sploh zaradi globalizacije, ki smo se zdaj kar nekrat vsi, cel svet smo se zelo blizu, je ravno pomembno, prvič seveda, da vi obvladate tehnologijo, da imate tehnologijo, predvsem pa, ali lahko vi to tehnologijo tudi uporabljate. Da se ne bi zgodilo, vi naredite izdelek, nekdo investira v vas, se pripravi tovarna oziroma se začne delati, potem pa se ugotovi, da se krši nekomu drugemu intelektualne lastnino, se pravi patent ali karkoli druga. In vas lahko v trenutku, in tu moram reči, da so zelo hitri, če gledamo recimo evropski trg, ameriški trg pa tak dalje, Kitajska, tu seveda sivo področje, ne? Ampak v tem delu vas zelo hitro lahko zablokirajo. Enostavno ne smete prodajati, ste kaznovani, plačate odškodnine in tako naprej. Zato morate vi v PowerPoint prezentaciji zelo jasno prikazati, se pravi, da obvlada tehnologijo, da imate tehnologijo, predvsem pa, da lahko razpolagate z njo, oziroma, da noben drugi nima nobenih moralnih oziroma še bolj materialnih pravic nad to tehnologijo oziroma stvarjo, ki je vlastna. In pa seveda tudi prikazati, kaj so pa potencijalne nevarnosti te tehnologije. To je mišljeno, ne vem, da bi prehitro ratala zastarela, da bi se vi pripravljali to za eno, bom rekel, en tip telefona, potem bi pa se telefon oziroma njihov software toliko spremenil, da ta aplikacija, če ostanemo pri aplikaciji, ne bi bila uporabna. Zdaj sej vidim, da pišete, to je super, če kdo hoče, naj mi mail pošljem, z veseljem pošljem prezentacijo. Se bomo zmenili prostor vino, da vseh dobimo. No, pa pa tak. Marketing in prodaja. Seveda morate vi tu v predstavitvi jasno povedati, na kak način boste vstopili na trg. Katere kanale boste uporabljali.
kakšna sredstva bo za te kanale potrebna, na kak način boste zgodili pozornost pri vaših kupcih in kako, na kak način boste komunicirali z njimi. To je pa seveda spet vse vezano, ali ste vi dovolj dobro, 3-4 slajde nazaj, identificirali, kdo je vaša ciljna skupina. Ker potem lahko vi učinkovito predstavite, pripravite in tu predstavite, na kak način boste to ciljno skupino seveda primerno kontaktirali, zato da bi imeli možnost uspeha. Konkurenca. To vaš potencijalni investitor tudi zelo, bom rekel, pričakuje, da vi identificirate konkurenco, da analizirate konkurenco, se pravi, da ugotovite, pod kakšnimi pogoji prodaja izdelek, kakšne značilnosti ima tisti izdelek ali storitev, na kak način prodajajo. Tu ne vem, če sem pri vas omenil, recimo to en takšen primer je bil zelo značilen, ravno se pravi računalniki del, hardware, se pravi fizične, ko so pred, mislim, da 6-7 leti prvi začeli, pa takrat internet še ni bil to razširjen, prodajati svoje računalnike najprej izključno preko interneta in v trgovini ni se dobil. In so ostali proizvajalci, so se jim smejali. V 3-4 letih so postali in so še zdaj med prvimi 3 prodajalci po količini hardvera na svetu. Iste škatle, pač če poprečje gledamo, ne, noben, da bi bile te škatle delale toliko boljše ali toliko slabše od drugih, ampak nov način prodaje, ki ga drugi niso toliko hitro uporabljali. Zdaj pa, to pa mislim, da sem rekel, zdaj pa pogledate boho, pa imate od šivice pa od še bajtova avto, vse kako še tam prodaje. Tako da, tudi to je, se pravi, treba mogoče najti na kak način, kakšne prednosti boste imeli pred konkurenco. In pač konkretno povedati, ker bomo delali tak pa tak, predvidevam, da bomo imeli zaradi tega pa tega seveda to in to prednost. Podjetniški tim. Enako pomembno kot ideja je podjetniški tim, ki stoji za njim. Vi boste lahko imeli super idejo, pa če podjetniški tim ne bo prepričal investitorje, ne boste uspešni. Zdaj, tim je včasih sestavljen iz ene osebe, iz 2, 3, 5. Če gre za kako tako večjo zgodbo in če se pogovarjate z investitorji, ponavadi gre za večjo zgodbo, seveda pričakuje mogoče malo več kot eno osebo. Se pravi, da se vidi, da je pač tim kompetenten. Ponavadi, po izkušnju, kako smo zdaj gledali, tako da ponavadi so timi zelo kompetentni, predvsem po tistem delu, tehničnem, tehnološkem delu, se pravi za sam izdelek pa za storitev, pa malo manj na tistem poslovnem delu. Zdaj pa tisto se rešuje, ali se koga potegne, se pravi k sebi in reče, pač ti se iz tega področja posodeloval. Dosti krat pa to vlogo, vsaj na začetku, prevzame te ravno te investitorje, ki so ponavadi ekonomsko oziroma družboslovno smeri, ne naravoslovno smeri. Ampak je pa zelo pomembno, da je investitor sigurno tim, da vidi, da so področja pokrita in da tim je pripravljen grist. Ker če tako bolj melanholično stojite pred njimi, ja, pa bomo, ne, to je malo bolj težko nekomu dati, pa reči, ok, dal ti bom 100.000 evrov, pa 200 ali pa še celo več. Ne. Ampak se pač to je treba paliti. Finančne projekcije, to je pa tisto, kar investitore mogoče ne toliko v prvem koraku, v drugem koraku zelo zanima. Ne. Kaj bo čez 3 leta? Kaj načrtujete čez 3 leta? Kaj načrtujete čez 5 let? In koliko bo to, kar je načrtovano čez 3 leta in čez 5 let, stalo podjetje, se pravi v tem primeru investitorja, ker ima pač investitor tisti denar. On mora točno vedeti, koliko denar je, recimo, če investira 100.000 evrov, kaj bo iz teh 100.000 evrov v roku določenega časa, ali to za pol leta, eno leto, dve leti, nastalo, se pravi, kakšni bojo prihodki. In to je pa spet potem nazaj povezano na kupce, pa na potencijalni trg, ker je tu pač tale rdeča ni, da se vidi, ali je realno številke, ali so številke realne, kot jih seveda se predstavlja. Zdaj, verjamte mi, da če boste pri finančnih projekcijah prikazali, kako boste že po prvem letu imeli, ne vem, kakje blazne dobičke, ne, bom rekel, zelo vludno nasmihali, če nekaj še kaj drugo. Zelo redka podjetja imajo v izhodišču že dobiček. Status in, se pravi, terminski plan. Kaj je pomišljeno, se pravi, vi morate opisati, kaj ste do sedaj naredili, kak daleč ste, se pravi, na kateri točki se nahajate, v kolikem času in po katerih menikih boste uspeli
izdelek, storitev spraviti na trg. In seveda, če boste vi nekomu prišli, pa da ne bo to ravno kakva farmacija, ne, pa boste rekli, ja, veste, mi pa računamo, da bomo začeli tržiti tam čez 2,5 leta, ne, pol bojo verjetno dobili malo ošpice. Ker pač, ok, farmacija, biotehnologija, določena zdaj je tal časa trajala, ampak poprečijo pa seveda se gleda na to, da čim prej se pride na sam trg. Ne. In ne na vse zadnje, vam potem, ko se vi zmenite za investicijo, so ravno temi neki tisti ključne točke, ko se finančna sredstva sproščajo. Ker pač ne dobite vse naprej, ker bi pač investitor potem zelo naivn, ne? Ampak reče, ok, prvi menik je, da se naredi beta verzija. Ne? Ko se zaključi to, se dobi denar za naslednjo, se pravi za naslednjo fazo, kjer se gre v izdelavo končnega izdelka. In potem naslednja faza je, recimo, denar, ki je potreben za vstop na trg, se pravi na tržišče, za prodajo in tako naprej. In tako se potem tudi sprošča. In seveda, če vi ne boste dosegali teh menikov, bo tudi investitor malo zategnil uzo in rekel, ja, zdaj bomo pa videli, zakaj nisi izpolnjeval, kaj so razlogi, kaj to pomeni za podjetje, ne, in se na novo seveda potem tudi dogovarja, kako so, katere tranše so v katerem obdobju, v tranši denarja. Vsekakor je pametno, da se na koncu povzame, mogoče najmanj slado tiste ključne točke, da zelo jasno poveste, kakšno višino investicije potrebujete, zakaj boste ta denar porabili. Zdaj, v nekaterih primerih dajo celo potem te skupine tudi, kakšne dele so pripravljene za to dati. Ne, zdaj, jaz osebno jim vedno priporočam, da mogoče naj toliko počakajo, da vidijo, da dobijo prvi impuls strani investitorja, kakšna so njegova pričakovanja. Ker pač se zelo redko, ampak se lahko zgodi, da imel investitor dejansko nižja pričakovanja glede deleža kot tisto, kar ste vi dali na predstavitev. Kam se zahteva, treba, da bo poveš? Ja, pol poveste, ne, sej. To pač gre kdo prvi, pač iz usti, ne, ampak ne bi pa zdaj čist, jaz osebno ne bi kar poknil gor, ne vem, za 100 000 € dobite 30%. Ampak to je seveda stvar odločitve. Kaj so napake oziroma na sveti? Prvič, prosojnice morajo biti neprenapolnjene, bom tako rekel. No. Potem, mogoče ni slabo se držati pravilo, ki je pač gospod Kawasaki naredil, da imate maksimalno 10 slajdov, maksimalno 20 minutno predstavitev, pa font ne sme biti manjši kot 30. Čeprav 30, ne, ta font mislim, da je, ki je zdaj to govori, je, kaj, 18, ne, 20. Pravim, važno je, da se pravi, da je vsebina prosojnic oziroma slajdov pripravljena v skladu z tistim, kar sem povedal prej, da pač gledamo tiste točke poveste, da sama prezentacija zelo jasna, razločna, da seveda ste pripravljeni na vprašanja. Vse dogaja, da ljudje, ki niso toliko sigurni v predstavitve, v svojo lastno predstavitev, ne, žolčno odreagirajo, ko jih hoče kdo kaj vmes vprašati. To se vi za investitorjem ali pa za potencijalnim poslovnim partnerom ne morate privoščiti. Vi morate biti dovolj sigurni, dovolj poznati podatke, dovolj imeti svoj izdelek, načrt podjetja v malem prsu, zato da lahko kadarkoli odgovarjate na vprašanje, tudi če vam zmotijo recimo vašo misli. Da je seveda prezentacija takšna, da se lahko da sprintati. Jaz moram reči, da te podlage, ki smo jih dobili mi letos za tole vašo šolo, ki jih sedaj imamo, so mi zelo všečne. Ker ok, prvi pa zadnji slajd masta neke grafične dele znotraj, ne? Vse ostalo je pa to besedno striktno bela stran, zeleni napisi pa pač tekst, taki kot imaš. In to zelo, prvič je fajn pripravljati, drugič pa mislim, da tudi lažje za vas, ki gledate, kot da če je bilo zdaj še, ne vem, modra barva, zelena barva in se bi to prilivalo. Dalje, se pravi, da morate vedno imeti argumente za številke, ki jih imate. Ne sme se zgoditi, da bo rekel tisti na drugi strani, aha, tam na četrtem slajdu ste imeli napisano, da boste v drugem letu prodali toliko in toliko kosov po taki in taki ceni. S čim to utemeljujete? Vi morate točno vedeti, ja, se pravi, ker bo to, ne vem, za drugo leto prodaje, bo prepoznavnost toliko večja, ker bomo razširili ciljno skupino iz
ne vem, žensk od 25 do 35, ker bo se pač mogoče izdelil toliko spremljiv, da bo primern tudi od 35 do 55, se pač toliko poveča. Računali smo, da bomo prodali 5% žensk v določenem območju. To morate imeti argumentirano. Ne, in drugače seveda bo imenili, da niste se dovolj dobro pripravili. Zelo nevljudno je, oziroma zelo negativno je, če vi prekoračite čas. Vi sami veste, ne vem, če ste hodili na predavanje, pa še tako že koma čakali, da se bi predavanje zaključilo, potem pa je profesor potegnil tak za 5, 10, 15, 20 minut. Zdaj predvidevam, da nobeden od vas ni bil srečen. Ne? Ali pač, da ni bil tako navdušen, da je rad poslušal profesorja. Gledajte, vse to je, ne? Vse je, hvala Bogu, ampak jaz vem, da nisem bil vse. In pa, trenirate vaše nastope živo, s kamerom. Glejte se. Zato, da sploh še ne delate to redno, če nimate neke rutine, neke kilometrine, da lahko popravite določene zadeve. Veliko krat, vključno za nami, ko se poslušamo, ko nas snemajo, ne, je veliko tistih, kako se temu reče, ne vmesnikov, ampak ko polnil. Ne? In to, če imaš ti na voljo 10 minut, 15 minut, ne, ali pa recimo 20 minut, teh prvič so moteči, drugič ti pa dosti časa vzame, ki ga pa nimaš. In je pa seveda temu primerno pametno vaditi, trenirati, zato da se izboljšajo in izpilijo podatki. Ne. Tu imate določene potencialne vire, ki bi jih lahko uporabljali, oziroma jih lahko uporabljate, ali pa seveda pokličete nas, mene, moje sodelavce, kakorkoli že, oziroma kolege, in vam bomo z veseljem pomagali. Zdaj pa jaz predlagam, zdaj imamo še cirka eno uro, da imate na voljo 30 minut, da pripravite kratko prezentacijo za svojo poslovno idejo in ne, pač potem ima vsak na voljo 5 minut, da predstavi in zargumentira pač stvari, ki jih bo povedal, oziroma nam jih predstavi. Če so kakva vprašanja, jaz se tu z veseljem pomagam. Zdaj pa prosim veselo na delu, da ne bom samo jaz govoril, da še potem bi malo govoril. Kaj pridite naprej? Predvidevam, da šport, oziroma predvsem za tiste, ki jih zanima šport, je to. Ideja je F-puls. Skratka, v zadnje čase so ljudje vedno bolj ozaveščeni glede svojega zdravja, vedno bolj skrbijo za svojo kondicijo. In ena izmed najbolj popularnih stvari je jogging, oziroma tek. Vendar pri teku nas najbolj zanima, koliko časa tečemo, saj želimo vsakeč stopnjevati svojo vzdržljivost. Zanima nas, kakšen trip imamo, da se ga s časom zmanjšujemo, ter koliko kalorij v bistvu pokurimo med vsakim tekom. Zato potrebujemo drage izdelke, kot so posebne ure, merilci srčnega tripa, merilci kalorij, vendar za vse te merilce potrebujemo potem še dodatne stvari, kot so pas za srčni trip, še kakšne druge dodatke. Naša nov izdelek je F-Puls, F pomeni finger pulse. To je v bistvu prstan, ti ga daš na prst in ti meri srčni utrip, kalorije, prikazuje tudi čas. To je v bistvu cel koncept. Konkurenca, kot sem omenil, so drugi ponudniki, ki že imajo takšne ure, razne druge merilce.
prodaja bo preko e-trgovin, na začetku. Če bo postala globalna, pa lahko tudi v vsaki državi odpremo podružnice, trgovino. Pričakujemo veliko zanimanje, saj so ti resni tekači, radi grejo korak s časom in imajo inovativne stvari, da jim ne zasede veliko prostora. Vsebovala bi tudi spominsko kartico, da si lahko vse podatke prenesemo na računalnik. Vodimo evidenco, se primerjamo s kolegi. In koliko denarja? Koliko denarja? Za, če bomo samo na proizvodnjo, 20 evrov. Ok, koliko pa rabite investicije? Investicije pa rabimo 30.000 evrov. Jeste pa poceni. Ok, so kakva vprašanja? Zakaj je to bolj kultura? Zdaj, kaj je razlika? Manjše kultura, ne rabiš pasa okrog. Tukaj, ko ima zdajšnje ure, moja pas. To bo imel vse senzorje okrog celega prsta, ne boš rabil pasa. Pa inovativen, ja? Nekaj kasni informacij, gledam, da je pač prsar relativno majhan. Ja. Ja, gor je, kot se vidi, je gor display, kjer ti bo kazalo trenutni prikaz kalorij, trenutni čas, vendar boš potem lahko doma vse prenesel na računalnik in boš lahko videl celotno traso, kako dolgo si tekel, koliko si imel najvišji trip, najmanjši trip. Vse. Ok, hvala. Zdaj bom kar zrekel, jaz sem vam dal na svoj računalnik, potem bo zakrat tukaj, ključe po poli, pa kar dajte pregor. Ni zaznal. Čakaj, bom pa dal pogledo, bomo potem priljel, če nastavljajo druge ključe, če bo ne. Ja, lahko pas, samo en slide zelo in da je zelo bolj. Lahko prosim? Aha. Vstavljanje, slika. Kako bo zdaj še predstavljeno? Jaz bi šel. Ok, da li gor? Niče. Tako dajte paš. Tako, Maro? Ne. Samo malo še počakajte, da se jih omsti. Da mi se ne želah, pa je. Ja, zdaj pa ne vem, kaj se dal enega na enega drugega. Ha, da boče, celo na onem drugem vašem ključku.
Razvolite tu s tem, s kjer naprej. Tu? Aha, s tem. Naprej, ja. Gledam kako je ura. Ok, prosim. Hello, I'm glad to present you the e-box. The e-box is a new concept that will provide free flow for the electric cars in the city. Okay. The idea of the concept is that today the problem is that people don't really want to buy electric cars. Why? Because they are afraid where to refill the batteries. We know that technology will be better soon, but for now we think that the electric car can do not enough kilometers per day, and to refill it's long, and etc. Then today, however, the the constructors are building and proposing new cars for the city. Give as an example this Zoe from Renault that will come soon, and already the Lyft of Nissan. We are pretty sure that it's in about 3 years. We will need to take care of electric cars in center of cities, and here starts the electric box, the e-box. Okay, how it will work? The electric box will be provided near the shops and public spaces. On every place is to park for a car, and this is will be provided for free, and the consumers, I mean the drivers of electric cars, will will be a member of e-box club to use it as a services. And the e-box club is in partnership with big companies or different solution of services, like for France, booking.com, so on. And this member, when he will buy some tickets for Air France, or he will reserve an hotel, will get some points, some units, that will give him for free some kilowatts for refilling his car when he is going to shopping. And I didn't finish the presentation because I don't have enough time, but the concept is really good, and when it will be finished, you will buy it. Okay, thank you very much. Okay, that's it, naložila? Ja,
Kaj pridete k meni? Zdravljen, jaz sem Klemen Bizjak, direktor podjetja Urbani Most, d.o.o. Danes vam bom predstavil inovativno idejo, ki je še ni na tržišču in kjer boste mogli biti zdravljeni. Problem, ki se pojavlja v večjih mestih, urbanih središčih, je zapostavitev novih krožišč, ki bi naj pač razbremenile promet in zmanjšale polucijo. Je prišel do tega, da se je zgodilo prav obratno, prišel do zastojev v prometa, ter polucija se povečala predvsem mali delci, ki bi po evropski direktivi mogli biti zmanjšani. Kar pa bolj pomembno, nastavlja nov prostor v mestu, ki pa je trenutno še neizkoriščen za trženje. Ta križišča so ponovadi na najbolj atraktivnih lokacijah v centru mesta, skozi gre promet, se pravi, je velika frekvenca potencijalnih uporabnikov, strank, ki bi bile zanimive predvsem za marketing. Se pravi, urbani mostovi, to so nove benetke v mestnem prometu. Kot sem rekel, rešitev problema, to je v bistvu odpiranje trženja najbolj marketinško atraktivnih lokacij v večjih mestih, ki trenutno še niso bile izrabljene. Poleg tega je v bistvu popolna win-win situacija. Na eni strani ponujemo nove glasne prostore, podjetja, ki bi bila tam, bi imela veliko prepoznavnost. Na drugi strani omogočamo mestu, da zmanjša polucijo ter zadosti direktivam Evropske unije, kar trenutno ni temu tako. Naša vizija je, da bi osvojili vsa pomembne, najbolj frekventne prostore v mestu, v večjih urbanih mestih, najprej v mogoče Ljubljana, Maribor, če bi videli, da je to, da smo prerasli v bistvu Slovenijo, pa ponujemo to rešitev tudi v tujini, ker v določenih državah, kot je Francija, obstaja veliko krožišč. Naš poslovni prodajni model bi bil od zebre do glasnega prostora. Spravi, mi ponujemo celotno rešitev, tako da v bistvu naše stranke, spravi firme, poslovni subjekti, s katerimi bi pač se dogovarjali za oglasni prostor, v bistvu ne bi imele ničesar nobenega drugega dela. Tako da bi prevzeli celoten proces, seveda tudi pogajanja z mestom in ostale dejavnosti, ki so pomembne za pridobitev prostora, za izgradnjo mostov in ostalo. Naša konkurenca, to sem postavil v Amsterdamu, Amsterdam so včasih označili kot benetke, severne benetke, no mi predlagamo, da benetke pridejo na kopno in v mestih omogočimo nove benetke z našo pomočjo in neverjetno rast, v bistvu, kjer je še ni. Hvala. Dobro, to sem že prej študiral, ko se z Matejem to delali. Sicerna ideja ni slaba. Vidi, kaj se vidi? Vi ste na te ideje ste delali do poldne vsi skupaj. In je pa tudi bilo samo recimo, koliko je bilo dvakrat po dve uri. Ampak čim se ti poglobiš v določeno idejo, pa že malo raziščeš to, je sve tako prezentacijo desetkrat lažje narediti. Je lahko res dosti bolj fokusiran.
In to je tisto, kar sem takrat rekel, ne, da če boste šli predstavljati, bolj mora tisti, ki predstavlja, res poznati zadeve. Ne, ker vedno se pojavi, da človek, ki dosti zna, mu je zelo mrzko ali pa je zelo, kako bi rekel, neroden pri samem podajanju tega, se pravi pri nastopanju. Ne. In kaj se potem zgodi? Zgodi se to, da pač da nekoga drugega, da pove, zato ker tiste lažje pove, lepše pove, ne, bolj navajen govoriti. Ne. Krati pa v naslednjem trenutku, ko pa so kakva vprašanja postavljena, pa je ta prvi, ki govori, ni pa v sebini, ne, ne ve. Ne. Tako da tudi, ko boste se odločali, če boste skok skupina, ne, res dobro zapremisliti, kako se razdeli, kdo govori in potem seveda temu primerno dan ne naučiti, ampak mu dati vse informacije. Okay, hvala lepa. Mosto. Mesto za te dve naložbe, potem pa mislim, da vidimo. Ok, šalnega gospoda imamo potem. Kaj je rezolt? Kaj je rezolt? Ja? Sam niš rezolt, veš. Spravi malo to naloče od mesta. Kuda je ta presentation in tudi in bih šla for humanity? Because it was in Slovenian. I have to prepare. I started to prepare, but afterwards I was told that there is no it's not necessary that I have it in English, so I didn't make it. But I will give you some points. Katera vaš? A ni turist. Okay. No master. Tu master to. Jaz pogledam na uro. So I'll talk in English, I hope that's not a problem. But yeah, my idea or my company is Ani Turist, which means Ani is me in Hebrew and Turist is tourist in Slovenian. So you can already see that this combines Slovenia and Israel, and that's what our company is all about. And we found a problem that not enough Slovenians and Israelis know about the other countries. So we see this as an opportunity to create a niche, or sort of a travel agency, which would create an authentic Israeli-Slovenian experience. We will connect the two countries with airplanes, or rather not airplanes, but we'll make it possible for the user to choose their way of transportation to the country, but then once they're there, they're ours. We take care of them. We're gonna give them an authentic experience. And our customers are gonna be older couples, because for example, Israeli older couples, they get bored of the desert. They hate the desert. They hate being there. So they really want something new, and a lot of them travel to Europe. But when they travel to Europe, they fail to see the little gem that is Slovenia. And we hope to show them that. And in Slovenia, we have young adventurers. You hear about lots of young people trying to, you know, find an authentic adventure. What better place than the desert in Israel? So you see, it's this idea of two contrasts. This is a typical landscape in Israel. Most of the countries like this. And a person from here, wow, when you see this, I mean, come even on. You'd want to go there. And a person from Slovenia, you'd probably want to experience this. You want to tell your grandkids, your grand-grandkids, everyone, your neighbors. And the business side of the story is fairly simple. We're doing everything via web. No agencies as in stores. And to create the authentic experience, we're going to do not so much hotel living, but hostel living and kibbutz living, which is a sort of a hostel in Israel. You have to go there to see what it is. And that's it for now. And the capital we need is not that much, bro. It's actually only for the web page, so I'd say about 20,000-30,000. Thank you. Okay, dobra predstavitev, s tem, da ste imeli še malo, kako bi rekel, plesnega vložka zraven. Ja, to je prva vana, ne mislim. Ja. To se pričakuje. Ja, zato razumeti, mislim, ne pač povem, kaj je treba paziti. Ja, ne, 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 ne,
S tem, ko se vsi migam, se tudi jaz, ko govorim z rokami, maham, pa lepo, levo, desno, jamem. Če je tega preveč, seveda to bolj pomeni, da moti tiste, ki posluša. To zdaj pač samo kot dobro namerne napotke, da ne za kaj druga, ne vzeti zdaj kot kako vse želite. Ampak je to, prav smešno je, ker imaš dosti krat dva ekstrema, ali stojijo po hlodi, kar tudi ni vredo, ne, ker ni nobenih emocij, ne, ali pa tako mahajo z rokami, da je tudi joj. Ne. Pač nekaj mesec treba najti. Jaz sem bil v ekstremu, ali še ne, pa ekstrem, nič še. Tak blizu? Ne, niti blizu, ne, ampak smo imeli... Ne, gospoda, ki se je tak, mislim gospoda, pač Špant je bil tu nekaj vaših let, se tak živel, da je z glasnostjo hotel dopovedati stvari. Da smo na koncu več resni, nismo mogli biti, smo rekli, da samo ali ne, še tebi začeti. Ne. Ker je bil vedno bolj glasno, vedno bolj mahal, ne? Vse je bilo lepo, da je bil tako nadušen, samo vseeno nikjer je na tista meja, ne? Se vedno počuti ogrožen, ne? Zdaj pa še vas, prosim. A je že ogrožen? Ja. A pa malo drugega vprašanja, no to niste vprašanje. Samo vprašanje, kako je to različno od običajne turistične agencije? Kako je? Ker naša deluje samo v Izraelu po Sloveniji. Sistem. Ja, pa kar ni to v bistvu bolj omejitev kot prejti, ne? Ker je tu ena vrta niša, ki je ena dobra. Na delo, kaj bi jaz hcel? Se je rekel, to mi je pa, to sem rekel, da je v Ameriki, da je to šokiral, ne? Se je rekel, da ja vsi hoče iti tja, pa ne, gre v Evropi, ne? To si isto razdavljal, ko sem bil, da je Colorado, ne? Počari, ne? Se pogovarja z eno pač, kaj tam živiva. Vse, kako lahko tu živiš, ne? Tam, pri nas je vse zeleno, ne? Tu je puščava, nekaj, ne? Nega finta, potem je v bistvu da sem videl, da sem jaz predstavljal to, zato je bilo to moje okolje, ne? Ja, da. Ona pa isto, po svoj puščari, mislim. Ja, vam vseeno hoče, pa izkusi. Izkusi, ja. Za to se gre, ne za kaj druge. Ja. Ok, ja, naša še zadnja. Udeleži pa, ki predstavlja, prosim. Navadi moja ženska prednost, ne, zato sem zadnja, pa vseeno, ne. Lepo pozdrav še z moje strani. Sem Nuša Tonjko, sicer še neki idejni vodja, podjetje še ni ustanovljeno, ampak je tik pred tem. In sicer, logotip je zgoraj, Hard Space. Verjetno se vsak drugače predstavlja. Imam osebno izkušnjo z enimi Irci, ki uporabljajo v slengu Hard Space, v bistvu za prostor, ki bi naj bil srčen. To je srčni prostor, Hard Space. Kaj je za to ideja? Navajeni smo takih blokovskih naselij in naša ideja je se umakniti iz takih naselij. Naselji, kjer seveda je sam beton, ni zelenja, brezosebni prostor, ja? V prostor, kjer je ravno kontrast, je možnost biti v stiku z naravo, je možnost poznavanja drugih ljudi, drugih kultur in hkrati tudi zbujanje nekaj mere ustvarjalnosti v sebi. To so hobitove hiške. Mogoče še poznane, najbolj razvite na Irskem in na Novi Zelandiji, ampak drugje pa nikjer. To so v bistvu sodobne, pasivne, vkopane ekohiške, ki so zelo nizki porabniki vse energije. Ampak kaj je v bistvu naš način, naša ideja? Naša ideja ni graditi te hiške, ampak imeti hiško z namenom, da bi noter delali določene storitve. Na podlagi teh storitev potem služili. In naša dodana vrednost je prijazno okolje. Torej, problem oziroma rešitev problema je, torej, tako kot sem že povedala, ampak predvsem delati z ljudmi za ljudi. To pomeni, ne vem, poznate veliko team buildinge, poznate razne delavnice, ja, kjer spodbujati ljudi, da sami pridejo z idejami na plano in mi omogočimo, da te ideje resničijo. Torej, biti z njimi, jih poslušati in jim pomagati, da to integrirajo v to okolje. Hkrati se počutijo vključeni, radi znova in znova prihajajo, ja, in jih ustvarjamo na nek način lahko tudi dobiče. Ampak še vedno nisem konkretno povedala, kaj bi naj to vse bilo. Naš ciljni potrošniki, predvsem v prvi fazi, naj bi to bili otroci in pa njihovi starši, ja, odrasli med 35 in 50 let.
in sami bi prodajali in proizvajali tudi seveda lastne vire. Vidimo tudi nekatere, mislim, obdelavo zemlje, možnost pridelovanja določenih produktov, razvoj lastnih produktov, ja, v manjših količinah, manj, ko je bolje vredno, večjo ceno lahko postavimo, in razvoj določenih storitev, različnih oblik svetovanja. Tukaj ne morem iz svoje kože, ker sem pač tudi psihoterapeut, implementirati določene stroke, ki so trenutno umaknjene v ene take brezosebne bele stavbe, kot so psihiatrije in tako dalje, v ene bolj domače osebne ja, prostore. In narediti ljudem take stvari bolj domače, preprosto. Vsi se omikamo, ampak ko je ponavadi najhuje, iščemo pomoč. Zelo fajn je bilo, da ljudje začnejo iskati pomoč že prednji je požar, ker takrat, ko je požar, pol je samo še pogorišče. Mi si želimo, da bi ljudi spodbudili k temu, da začnejo iskati pomoč prej. S čim bi torej služili? Ustvarili bi tam eno eko-kavarno z knjigarno. Torej, en prostor, kjer se je možno preprosto umakniti, družiti s prijatelji, z otroci in v teh prostorih tudi potem delati delavnice z otroci. Ja? Potem kakšne rojstnodnevne zabave in psihoterapijo svetovanje, tudi medijacije, seveda v drugih ločenih hobitovih hiškah. Če se znate predstavljati, to bi bilo naselje hobitovih hišk dolgoročno naprej. Tudi varstvo otrok, vsi vemo, da zelo dosti staršev išče privat, varstva, je to ena niša, tudi oddaja prostorov za kakšne predavanje, izobraževanja, zelo dosti društev potrebuje prostore, kjer jih sami nimajo in seveda tudi prodajo nekih ekoproizvodov. Kdo smo? To smo dejansko ekipa, ki smo zainteresirani. Če pogledate, kdo vse smo, kakšne stroke od ekonomistke, potem tudi predšolska vzgoja, še ena psihologinja in valdorska pedagoginja in tudi en fant z nabavo materijalov in marketingom se ukvarja. To je ena skica našega podjetja. Ja, ne bi šla v detajle, ampak smo si porazdelili že vloge, kdo bi katero področje pokrilo. Časovni plan najprej, da bi zgradili eno hobitovo hiško, in potem takoj začeli jo opremljati z ljudmi takoj. Naredili bi ogrode in potem vsebino bi dali ljudje z našo pomočjo in kasneje naselili še vse ostale storitve. Tako, vabljeni k sodelovanju in temu, da podprete ideje. Hvala. Hvala lepa. Dobro predstavitev, se vidi, da ste že delali kar konkretno na tem podjetju, ne? Da, ok. Zdaj gledajte to, da to je bila zadnja predstavitev, ena kolegica pa en kolega nista hodila predstaviti, ne, jaz predlagam, da pač mogoče kaj zaprešljati ali pa zapojati na mesto tega. Tako da pač bilo vsi nekaj samo gledela, ne, malo heca. Ok, zdaj imamo pauzo, spet povabljeni v predverje, kjer se sladkiše in sadje in kava in sok. Potem pa je še ena predstavitev, tako da, prosim.